Spoštovane gledalke in gledalci, lep pozdrav in dobrodošli v oddaji. Danes je z nami zanimiv gost, ki nam bo predstavil dejavnosti oziroma zadeve, katere vrši, ki so za nas tako ali drugače izrednega pomena in vplivajo na kvaliteto našega kulturnega prostora in posledično bivanja in počutja občanov. Tokratni gost in sogovornik je Aleš Logar, direktor Zavoda za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti občine Ravne na Koroškem. Lep pozdrav našemu gostu. Lep pozdrav tudi vam in najlepša hvala, da ste me povabili v studio. Aleš Logar je direktor tako imenovanega super zavoda, kateri združuje in povezuje kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti. Torej, uresničevanje kulturnih, športnih potreb občanov se v mnogočem prikriva z navedenim zavodom. Veliko kulturnikov, športnikov koristi kulturne, športne objekte in seveda tudi občanov kot obiskovalcev. Gre za objekte, ki odločujoče vplivajo na pogoje vadbe in tudi izvajanja prireditev in tekmovanj. Tudi turizem je vse bolj pomembna gospodarska panoga in potencial, ki je pod okriljem zavoda. Direktor Zavoda za kulturo, šport, turizem, mladinske dejavnosti občine Ravne na Koroškem je izredno zahtevna in tudi vroča in občutljiva funkcija, kajti vsi bivši direktori so praviloma svoj mandat zaključevali predčasno, pred iztekom mandata, za katerega so bili potrjeni oziroma izvoljeni. Tudi tokratni razpis in proces izvolitve oziroma izbire novega direktorja je bil posledica odstopa bivšega direktorja. Pa če iz tega krajšega uvoda preidem na konkretno vprašanje, bi vas vprašal, kaj vas je pritegnilo, da ste se odločili in kandidirali za to dokaj zahtevno pa vročo funkcijo direktorja Zavoda za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti občine Ravne na Koroškem? Ja, ne gre skrivati, da sem mlad in da kot takega me navdaja polno optimizma in pozitivne energije. Zatorej sem se tudi odločil, da bom enostavno se spopadel z enim velikem problemom, kot ta zavod je, pa bom rekel ne glih problem, ki je nerešljiv, ampak bom rekel tako, da je pač zelo zahtevna uganka, ki jo z veseljem rešujemo. Na vse zadnje, kot ste že prej omenili, gre za nek super zavod, kjer je želja in je težnja, da ugodiš kar se da največjemu številu uporabnikov. To pa seveda so tako iz kulturne sfere, športne sfere, tako so vsi gosti, ki k nam prihajajo, vsi mladi, ki nekako upe polagajo v nas in to je tisto, kar me dejansko najbolj prepričalo, da se vrnem nazaj na Koroško. Na Koroškem sem vedno rad, tukaj se mi je rodila tudi pred kratkim hčerka Sofija in to je vse dodatno vplivalo na to, da se spopadem z to zahtevno nalogo. Vaša kandidatura pa tudi sama izvolitev je bila dokaj odmevna in seveda v tistem prvem koraku vas je svet zavoda skor dostojno večino potrdil, ampak nadaljevanje, potem potrjevanje na občinskem svetu pa je bilo še kar nekaj scenarijev, ki vam niso bili v prid ali pa se je vse izkazovalo, da se ne bojo. Pa kako ste to čutili? Lahko kaj pojasnite v zvezi tega ozadja? Kaj je bil razlog v tem? No seveda, dejstvo je, da je bila težka odločitev tudi to, da niso bili slabi kandidati, ki so kandidirali za direktorja. In jaz se lahko tudi danes zahvalim vsem članom sveta zavoda, da so mi izkazali podporo.
Na vse zdaj sem dobil 8 glasov od 11. Tukaj seveda eni imajo programske usmeritve takšne, drugi zagovarjajo to. To je razumljivo, da nekega večinskega soglasja niti nisem pričakoval. Kar se tiče pa samega občinskega sveta, tu pa se že deluje tudi politično in seveda, nekomu si bolj všeč, nekomu manj všeč. Na vse zadnje na Kvijazo, mislim, da sem dobil takrat negativno mnenje, pa se lahko na tej strani seveda zahvalim vsem ostalim svetnikom, ki so nekako pozitivno glasovali potem na samem glasovanju in dali nekako privolitev k izvolitvi, se pravi soglasje. No, ravno morda kot zanimivost, ali običajno je takole, da je mnenje Kvijaza odločujoče, potem pa je v bistvu sama nadaljevanka, ne glede na mnenje Kvijaza, razprava oziroma skoraj brez razprave se je sprejel sklep in vas kar z spodobno večino tudi potrdil, bi rekel, vašo kandidaturo za direktorja. Ja. Je to bil razlog dobrega lobiranja ali je pripričal vaš program ali kaj? Mislim, nekaj je sigurno to... Seveda, jaz bom rekel, da tudi sam ne vem, kaj je botrovalo temu. Seveda, moja želja pa je, da je bil to ta program in da tem ljudem ni trenutno žal. Ko ste vi nastopil direktorsko mesto, to je bilo, če se ne motim, 1. januarja 2016, tako da v bistvu gre skoraj za neko obletnico, neko obdobje, ki se ga že da oceniti. Ste takrat ob prevzemu te funkcije ste tudi izjavil, da je zavod v nezavidljivem stanju, bi rekel tako, bi rekel na splošno in tudi predvsem finančno in da bo treba pač tudi finančno plat spraviti v neke razumne meje. Skratka, zdaj imate neko obdobje, ste se potem bi rekel na osnovi te izjave, ko ste se soočili s problematiko, so se vam te izjave ali pa te prvotne ocene potrdile ali kakorkoli bi? Ja, vsekakor. Lejte, ta zavod ima zelo velik potencial kot sama občina Ravne in kot Mežiška dolina. In to, da sem prišel sem, je seveda, kot ste že prej omenili, z nekim ambicioznim programom, kar so mi tudi na nek način učitali. Tudi kasneje sem opazil, da se uresničuje moj program v tej točki, da se marsikaj da. In to smo tudi ljudem pokazali, da se marsikaj da. Seveda za to marsikaj je bilo pa potrebno veliko postoriti. In to, kot ste me že upomnali, se uresničuje tisto, kar sem na začetku rekel, da je v nezavidljivem položaju. Ampak ne toliko gledano zgolj z finančnega vidika, ampak vse ostalo, se pravi, vse je potrebno razvijati. Bom tako rekel, da recimo DTK je še vedno isti, pa smo ga začeli prvo krpati tam, kjer je najbolj potrebno, kar je prvi stik z gosti, prvi stik z uporabniki. Pa smo uredili okolice, pa smo se lotili del notranjosti, pa smo se zdaj nadaljujemo del notranjosti. Seveda ljudje od mene pričakujejo, da bi oziroma določeni uporabniki, da bi se vse iz danes na jutri začelo. Ampak, če imaš na eni strani relativne težave z financami, pa na drugi strani je vse, kot bi rekel, da ni razvito, potem oboje hkrati začneš, seveda se moraš lotiti. Ampak eno ti potem zaostaje in tu mi trenutno zaostaje ta finančna sanacija zavoda, ki ni še tam, kjer bi morala biti, ampak se bomo z letošnjim letom trudili, da do tiste točke tudi pridemo. Takrat ste tudi najavil, da bo prvi vaš obisk pa v kontaktu oziroma pa vaša prioriteta dobro sodelovanje tako z lokalno skupnostjo, ki je pomembno, bi rekel, pri tem, da vaš napaja v vaš proračun z postavkami za športne objekte. Pa pri sami izgradnji. Ste upravili ta pogovor, pa ste dobili pozitiven občutek, da bojo podprli vaša prizadevanja pa program. Seveda, tukaj bom jaz rekel, da se moram maksimalno zahvaliti gospodu županu Tomažu Roženu. Njegovo sodelovanje z mano je priseglo moje pričakovanja
In zelo sem zadovoljen, da je pripravljen poslušati in seveda potem uresniči tudi to, kar mu predlagam. Na vse zadnje se je potrebno zavedati, da to niso sredstva, ki se dajo zavodu za to, da bi zavod si nekaj izmišljeval ali karkoli delal. To je standard, ki ga je nekako občina Ravne podedovala skupaj z občino Prevalje, izoblikovala, ne, in ga trenutno imamo. In ta standard stane. In vse, kar jaz želim vsem svetnikom in ostalim zainteresirani javnosti obrazložiti, je, da če neka stvar stane, je za to potrebno dati toliko sredstev. A ne? In to je trenutno zdaj v prvih dveh letih nekako, ali pa se v prvem letu in pol, bila moja naloga, da nekako sploh obrazložim, koliko nas katera stvar sploh stane, to razčlenim in potem mi začnemo dobivati ta finančna sredstva. In to nekako smo zdaj v tistem gabariti, ki jih ocenjujem za dobre. Je pa tu seveda še veliko dela, če pa se vrnem nazaj, kar je bil v bistvu odgovora, je pa to, da lahko rečem, da je sodelovanje med nami in občino za čisto desetko. Vi ste v preteklosti vodo zavod Kersnikova v Ljubljani. Vam tiste izkušnje sedaj koristijo oziroma lahko tudi kaj predstavite o tem zavodu, ki ste ga vodil, rekel, kakšna je bila dejavnost, pa kaj na čem lahko zdaj črpate tudi tiste izkušnje in jih prinašate v ta zavod, ki ga sedaj vodite? No, na vse zadnje, zavod KŠ4 oziroma zavod Kersnika, ki smo ga kasneje preimenovali, vključuje entitete, kot so klub KŠ4, kot je Galerija Kapelica, kot je Rampa Lab. To so pomembne entitete v občini Ljubljana, ki so tudi zelo poznane širšom in širši javnosti. In tam sem se predvsem, kaj črpamo tam je, da sem se podobno mogel ukvarjati s tem, kako izoblikovati neko dejavnost, kako postaviti v neke ternice in kako finančno tisto zadevo sanirati, da ni na koncu vse skup kolapsiralo. Trenutno na tem zavodu črpam določene usporednice, kako določene stvari voditi, predvsem pa črpam določene izkušnje iz področja politike, področja komunikacije z javnosti in pa poznanstva, ki sem si jih nekako v Ljubljani nabral. Saj vemo, da Slovenija, vsi tožimo, da je zelo centralno organizirana, ne res je tako, ne. Na koncu ves denar pristane v Ljubljani, tu pri nas, tako na periferiji, bom rekel, nas pa zelo, zelo radi pozabijo. Ja. V svoji predstavitvi programa ste navedel tudi, da bo DTK oziroma Dom telesne kulture postal center za razvoj rehabilitacijskega turizma. Skratka, je se kaj na tem dela oziroma je ta zadeva še zmerno vaša prioriteta oziroma ena izmed prioritet? Ja, jaz pravim, da še vedno mora biti to prioriteta in je prioriteta. DTK ima vse, ima toplo vodo, ima wellness, imamo masaže, imamo prostore za razvoj ostale dejavnosti v smislu športne fizioterapije, zdravnikov, ki se tu potrebujejo. Je pa dejstvo, da bi tu bilo potrebno vložiti vsaj v to, da se dogradi hotelska dejavnost. Mi trenutno hotelsko dejavnost delamo z hostlom oziroma mladinskim hotelom, v katerem bomo kasneje verjetno kaj spregovorila, pa ne bi zdaj kaj preveč. Ampak, če se vrnemo na to rehabilitacijo, smo mi že izmerili in že dali eno zarisali en projekt, kjer je možno dobiti 22 sob na zgornjem delu DTK-ja, se pravi v samem ostrešju. Tu bi se super navezovalo potem na celoten sklop in seveda bi se s tem lahko razvijala ta turistična dejavnost. Tu bi bili, bom rekel, relativno nizki vložki, govorimo od 500 do milijona, relativno nizki vložki, govorim za vse ostale investicije, ki se drugače dogajajo, v drugod po dolini. Zagotovo pa bi imelo to močen pečat in močen
močno sporočilo v zonalnosti. Kar se pa tega rehabilitacijskega turizma tiče, je pa tisto, kar sem rekel, športno-rehabilitacijski. In ta športno je pa zagotovo prioriteta številka ena. In tu je tisto, kar jaz pravim, da občina Ravne za to infrastrukturo, ki jo ima, je nima nobena občina, pa ne v Sloveniji, ampak širom po Evropi in svetu. To je neka prednost, katero ne gre zanemariti in je treba na tem graditi, tako, kot se temu reče. Tako. In tu je treba maksimalno vložiti vse energije v to, da se pride do nekih kohezivnih sredstev, kohezijskih sredstev ali evropskih sredstev za te večje infrastrukture. Omenili ste, da ste imeli glih zanimive goste pred nami. Oni so tisti, ki so dejansko tudi malo zakuhali to, da nimamo zdaj infrastrukture v teh razpisih. Ne? In zdaj, ko nimamo infrastrukture v teh razpisih, je zelo težko za take infrastrukturne zadeve dobiti potem ta evropska sredstva. In tu bomo še iskali neke rešitve. Pa če zdaj takole malo poskušamo po nekem vašem nazivnem delu zavoda prelete preko vaše dejavnosti. V nosilnem delu je ali na prvem mestu zapisana kultura, zavod za kulturo. In seveda to pomeni, da ste pomemben kreator kulturne politike, tako skozi objekte oziroma infrastrukturo, ki jo pokriva, ki je potrebna za izvajanje kulture in tudi pri sami izvedbi. Pa bi morda ta del kaj predstavil. Ja, tu je ena pobuda, ki je nekako že romala z moje strani, je, da se lepo sliši, da je kultura na prvem mestu zagotovo. Ampak ta zavod se 80% ukvarja z športom in pa turizmom na nek način, kar seveda določeni kulturniki tudi občutijo in prav je, da me kritizira, zaradi tega, ker vsaka pozitivna kritika je gonilo do tega, da se lahko stvari spreminjajo, da se stvari izboljšujejo in tu so potem te logične posledice nekega takšnega imena, ki smo ga izoblikovali. Pa če se vrnem nazaj na samo ime, je, kot sem že rekel, bi moral biti vse zagotovo šport na prvem mestu, vse glede na dejavnost, koliko jo izvajamo. In če se vrnem nazaj na kulturo, ki ste omenili, bom rekel tako, da je pomemben kulturni center, ki ga imamo znotraj našega delovanja. Tukaj smo v prvih letih se predvsem ukvarjali z imenovanjem novih ljudi. Določeni stari so se poslovili in tukaj zdaj v bistvu oblikujemo nove programe, kot je abonma Ravne, ki pa ne da abonmaji že niso bili prej, ampak ta abonmajska knjižica, ki zajema tako glasbeni kot otroški, kot gledališki, kot jazz abonma, ne, združeno kot celota abonmaji Ravne. Potem že razvijamo, imamo ideje v novih programih, ki skupaj probamo izoblikovati z zunanjimi izvajalci. Skratka, seveda, kulturi se maksimalno posvečamo. Je pa tako, da kar se infrastrukture tiče, sem si v prvih dveh letih pa pol nekako zadal, da je poudarek na samem športu. Res je, priznam. In tukaj zdaj v letošnjem letu, tudi v letošnjem proračunu, smo maksimalno poudarek dali tudi kulturnemu centru. Na vse zadnje, kulturni center za nas je zelo pomemben in smo ga malo puščali od zada. Ne zavedno, ampak enostavno vedeli smo, da pač vsega nahkrati ne gre, ne? Ker kozarec ni tako poln, da teče čez, ker če bi čez teklo, pol ne bi bilo problema, ne? Ker pa je kozarec, bom rekel, tri četrt poln, pa četrt prazen, je pa treba potem malo igrati vse kaj prej, pa postavljati določene prioritete. Ja, rekel, sočasno zdaj, ko ste omenili kulturo, mi imamo seveda pomembno inštitucijo, to Koroško srednjo knjižnico, ki je tudi na nek način neka kulturna ustanova, ki v mnogo čem se včasih tudi prikriva to dogajanje. In vem, da včasih, ko da to ni bilo usklajenih nekih dogajanj ali pa dogodkov, tudi že skozi to, da smo pač občani bili razdvojeni, na kater dogodek istočasno iti. Je to ta koordinacija zdaj kaj boljša, je kaj se tu...
Ja, jaz mislim, da koordinacija je boljša. Čeprav dogodkov je še vedno toliko, da včasih se zgodi, ampak koordinacija je zagotovo boljša. Tu seveda zasluga tudi komuniciranju in tudi temu, da na vse zadnje, če ste prej omenili knjižnico, je gospa Irena Oder tudi v našem svetu zavoda in jo moram tudi pohvaliti, saj marsikdaj da zelo pozitivno bom rekel, in informacijo in pobudo, čeprav včasih smo, bom rekel, na različnih bregovih, ampak važno je, da na koncu pridemo po isti poti. Ja, to je važno, da se, ja. Da je končni cilj, bi rekel, skupni. Tako. Seveda v občini obstaja tudi tako glasbeni dom, kot, kot smo že rekli, tudi ostale kulturni dom v Kotlah, ki zdaj se gradi nova telovadnica, pa neka več namenska dvorana. Skratka, je tudi ta, ali so tudi te objekti pod vašim domeno, tudi z njimi vi gospodarite, so to ne. Izuzeti iz vaših? Ja. Skratka, tu gre za ločeno gospodarjenje in to ni vaš problem, pa vaša odgovornost, če bi tako je tako rekel, poenostavljeno. No, seveda pa programsko delamo v teh... Ja. Doma. Programsko pa normalno. No, če, potem bi midva, kot ste že sam povdaril, prišla na ta športni del, dejansko tudi ta zavod je v štartu, ko je bil ustanovljal, je bil športni zavod. No, tako da te vse ostale te pridevnike v dejavnosti je potem vzel v nadaljevanje pridobil kulturu, šport, turizm, mladinske dejavnosti, skratka šport. In športni objekti, kot so rekel, kar nekaj se je dogajalo in športni objekti so dejansko tisti, ki so več ali manj zasedeni, ki so na razpolago občanom, tako športnikom. In kakšna je vaša ocena zdaj stanja? Ker nedavno so se tudi neke stvari dogradile, doinvestirale, pa te investicije so bile ta prave in oziroma eno tako ceno, bi rekel, na eni splošni ravni o vseh ja, teh jaz, objektih. Jaz lahko rečem, da sem zelo zadovoljen in srečen, da sem v tistih dograjevanju naredilo judo dvorano, namizno teniško dvorano, da se naredil wellness center. Problem je zgolj ta, ki sem ga nekako jaz zaznal, no, je, da recimo smo imeli čisto dotrajno zasneževanje na smučišču Poseka. Da je bila travna ruša na nogometnem stadionu v zelo slabem stanju. Da smo imeli zunanje objekte v smislu zunanjih igrišč, kot je igrišče za odbojko na Mivki v čistem rasulu. Da smo imeli tam sred športnega centra neko napol porušeno zgradbo spin bar, ki nikamor ni sodo. Da imamo letni bazen zelo, zelo dotrajan. Da je znotraj DTK-ja marsikera streha zamakala. In da so znotraj DTK marsikatere zadeve bile dotrajene. Če se spomnite samega vhoda, kak je bil in kak je zdaj, vete, kakšna je razlika. No in seveda smo se vsega tega takoj začeli lotiti. Ne? V komunikaciji z občino in seveda z gimnazijo na drugi strani smo vse te naštete probleme, ki sem jih vam zdaj naštel, posanirali in uredili. Danes se lahko pohvalimo, da je marsikateri objekt danes, kot pa pred dvemi leti, v veliko boljšem položaju. Seveda ni še vse urejeno. Ne? V letošnjem letu se imamo namen lotiti naše krovne dvorane DTK. Tam bomo obnovili celoten del razen parketa. Lotili se bomo letnega mestnega kopališča, kjer je potrebno zamenjati vse te dotrajane tlakovce. Uredili bomo po vsej verjetnosti javno zasebno partnerstvo z podjetjem, da bomo nekako uredili novo presostatično ponjavo. Nadaljevali bomo v smeri, da zagotovimo tudi poletni del turizma na smučišču Poseka. To so te kolesarske poti, za katere smo že dobili evropska sredstva, odobrena. In potem nekako se lotili vseh teh zadev, kar smo zdaj nekako še štrlijo ven. Seveda dela je ogromno, tukaj je pač treba vedeti, da jaz v dveh letih ne morem vsega porihtati, posanirati. Če se pa vsako leto nekaj naredi,
konkretno, potem pa mislim, da bomo v roku parih let prišli do nekega konkretnega rezultata. No, konkretno, prej ste omenil letni bazen, letno, jaz bi rekel, med občani pač večkrat rečemo letno zimski bazen, zato ker tudi v zimskem času funkcionira in seveda za tisti bazen je znano, da je izredno energetsko potraten. Skratka, se tudi na tem dela, zato ker tudi tista poraba energije tudi pomembno vpliva na vse bilance vašega zavoda. Dejstvo, lejte, če se sem vrnem še malo nazaj, da bi se vse to pravilno nekako vzdrževalo in da bi prišli do tistih pravih produktov, smo mi skupaj z občino in občinskim svetom nekako sprejeli plan investicij v športno infrastrukturo 2017-2021. To je bila moja želja in pobuda, predvsem ta, da se ne dela kar vse počes, ampak da se točno ve, v kateri smeri se gre in da se dela res načrtno. Če pa se vrnemo na letni bazen, pa bom rekel, da seveda balon je energetsko zahteven, zato mi vse aktivnosti v tej smeri že delamo in tudi zdaj bomo jih naredili, zato bomo tudi sanirali ta plato, uredili možnost postavitve boljše energetsko, bolj sprejemljive presostatične ponjave balona po domače, ki bo omogočal določene energetske prihranke. In seveda, treba iti v tej smeri. Tudi poseko, ko ste jo omenil, seveda, to je zelo dobra pridobitev, pa je nujno potrebno ohranjati to smučišče. Vendar narava vedno ni naklonjena temu, tudi letošnja zima, no, če bi tako vzel, je vse prej kot pa naklonjena temu, da bi lahko to smučišče zaživelo v tistem polnem, v polni funkciji. Glejte, jaz sem grozen lokal patriota in meni Koroška pomeni vse. In tu je treba vedeti, da recimo jaz predvsem zagovarjam tisto, če smo nek standard usvojili, ga imamo, dajmo narediti vse, da nam ne propade. Zgubili smo Ošven, pa vemo, da je bil odličen poligon. Ne vem, kaj se bo zgodilo z Ivrškem jezeru, to seveda ni v moji domeni. Je pa posekal v naši domeni. In ko smo dejansko videli, da se z temi topi, kar je oziroma z infrastrukturo, ki je bila prej, ne bomo prišli skozi, pa ne v taki zimi, kot je zdaj, a ne, ko ni bilo še več, ko pa minus pet. Seveda, včasih, kje kakje naprave, kaže minus 8 ali minus 9, ampak pri nas je potem vse drugače, ko prije kaka megla, pa ta top v zraku od železarne, tako naprej, moraš biti res dobro pripravljen. In seveda, to je standard, ki smo ga postavili in prva naloga je na nas, da to obdržimo in zato smo to tudi obnovili, uredili. Jaz sem vedel, da recimo mi takoj ne bomo mogli vrniti vseh teh izgubljenih smučarjev, ki smo jih imeli, ker nekako ljudje imajo zdaj že toliko denarja, da vsi nekako hodijo v Avstrijo in krog in tam zapravljajo. Veliko je pa tudi tisti, ki jih moram tudi javno pohvaliti in se jim tudi javno zahvaliti, da podpirajo to investicijo in da nekako pride en smučaj pri nas. In če se navežem na tisto, ko sem rekel, da nisem samo na to polagal upe, je to, da imamo zdaj pri nas trenutno gostimo šolo v naravi z 55 učenci. Imamo jih še 6. Torej, hostel imamo poln, smučišče je polno, popovdne trenera pri nas smučarski klub, zvečer pa upam, da bo prišli tudi ostale skupine. Skratka, zadostili smo tako potrebam, bom rekel, turizma, javne uporabe, kot tudi tega, da dajemo v to trženje in skratka, in rekreacijo. To, kar se predstavlja, to samo razveseljuje, skratka, je smučišče je v funkciji, ne glede na to, da narava je nenaklonjena, ampak vi presežete te, rekel, zadeve in jo. Borimo se, bom rekel, da smo na liniji med junakom in bedakom, ampak nimamo se kaj očitati, ker se maksimalno borimo in zdaj imamo vse sredstva, da se lahko borimo, ali? Ker včasih niti sredstev nimaš, da bi se lahko boril. No, najslabše je pa tisto, da reče, pač bomo pač nehali. No, najslabše je to, da rečeš, zdaj jim grdo rekel, kurc, vse se nič ne da. Ja, tako, skratka, vztrajati pa prihajajo, pa narediti vse, da je zadeva v funkciji. Potem naslednja zadeva, ki bi rekel,
športni uspehi oziroma ekipni športi so pri nas zdaj v tem trenutku in nogomet je naredil nek predor v drugi slovenski ligi in seveda posledica teh uspehov je tudi, da bo treba temu ustrezno prilagajati infrastrukturo. Tam se je zdaj nekaj dogradil, ampak a je tam še kakšna varianta, a se bo še kaj naredilo ali je tu zdaj tisti del investicije zaključen, sočasno pa bi kar navezal, nekateri pravijo, da bi bilo zelo umestno osvetliti, z neke žaromete dati igrišče, tako kot zaradi atletske dejavnosti, kot tudi zaradi samega nogometa, če tako rečem. Je kaj na tem, se kaj v to smer razmišlja ali je zadeva? Ja, lejte, nogomet je seveda rata neka euforija okrog tega in to nas je letos še kar bil močan finančni zalogaj za nas, ali na eni strani nova presostatična ponjava, nov balon, na drugi strani tribuna, na tretji strani vse te ograje in vsa ta dejavnost okrog druge lige, ampak tako sem že prej povedal, zelo pozitivno je. Prišli smo v drugo ligo, igramo po celi Sloveniji okrog. Ve se, da je Fužinar spet nekaj dosegel in to je dobro, to moramo biti ponosni. Zato smo tudi takrat zelo hitro reagirali skupaj z občino. Seveda, pri nas je nastala določena finančna luknja, ki pač to zdaj spet negativno reflektira na nek način, ampak če gledamo kot celoto, pa smo lahko zelo zadovoljni z infrastrukturo, ki smo jo postavili. Da se pa še dotaknem samega nadgraden, je pa tako, da ambicij in idej je veliko, zato bo potrebno pridobiti določena sredstva. Zdaj, če se bodo ta sredstva pridobila, jaz mislim, da ne bi bilo slabo, seveda, da bi se zadeva osvetlila daleč od tega. Prej ste omenil tudi te dograditve pa te dodatne investicije v okviru DTK-ja, če tako se izrazim, in so več ali manj v funkciji, ampak nekateri rekreativci pa tisti, ki želijo koristiti dvorane, včas prihajajo z oceno, da je pač vse zasedeno, da ni možno dobiti termina. Koliko smo dejansko toliko zasedeni ali je še kaj prostora, da se da kaj vdati v najem, ali pa kakšne termine dobiti. V bistvu, prioriteta pri nas je letni program športa. Mi moramo prvo pokriti vse klube in ko imamo to pokrito, lahko dajemo v tržno dejavnost. Ja, bom rekel, da smo res zelo, zelo zasedeni, 90% zagotovo. So termini še, ki jih probamo napolniti, ampak so termini, ki niso dokaj privlačni, od 9. ure naprej ali pa pol 10. ure naprej in tako naprej. Seveda, vsi bi radi imeli termine od 7. do 8. ali pa od 7. do 9. in tako naprej. Skratka, ti termini seveda grejo za med. Bomo pa probali nekako vseeno še napolniti tudi tiste ostale, ki se še prosti. Sedaj se gradi, oziroma je v zaključni fazi ali pa v neki fazi zaključevanja tudi gradnja večnamenske dvorane v Kotlah. Bote tudi s to dvorano, bo se ta dvorana prenesla v vaše upravljanje ali bo to funkcija? Ne, to je v funkciji osnovne šole Koroške Klari. To je skratka šolska. Ne vem, nekoč vem, da je bilo govora tudi, da zavod gospodari ali pa se upravlja z raznimi temi igrišči igrali po krajevnih skupnosti oziroma tako. Je to še zmeraj? Ja, to je še zmeraj preneseno na nas, v bistvu, da nekako, ko kaj naredimo nek letni pregled, bolj imamo dogovorjeno, da se tudi pokliče v primeru, da pride do kakšne takšne zadeve in nekako potem skrbimo za to. Pa če gremo zdaj korak naprej, čeprav se zadeve več ali manj prikrivajo, turizem je naslednja zadeva, ki je v okviru te vaše dejavnosti. Prej ste že omenil za en del tega športnega turizma oziroma, da je hostel poln. Pa kaj se vam dogaja na področju turizma? Ja, lejte, tu bi jaz prvo rekel, tu je spet seveda veliko želja. Mi imamo trenutno eno osebo, pa pol zaposleno na turizmu, pol tiste, ki dela na Tico in pa ena oseba, ki je v celoti zasedena z hostlom. Torej,
kje je še potem razvoj in kje je tržnica, kje so ostale zadeve. Ne? In tu nekako zdaj smo skozi razpis LAS uspel pridobiti eno novo zaposlitev, ki jo bomo zdaj izvedli. Nadejam se še kakšne dodatne zaposlitve, ker na vse zadnje ljudje so tisti, ki bojo ustvarjali programe in ljudje so tisti, ki prinašajo neke nove ideje in ljudje so tisti, ki nekako ustvarjajo tudi v turizmu. Jaz bom rekel, da mi smo se sfokusirali v turizmu na tisto, kar pač trenutno imamo in tisto, kar lahko delamo. To so pa šole v naravi, kot sem že prej omenil. Tukaj so priprave športnikov, predvsem mlajših selekcij. In tu je pri nam na nek način prioriteta, da polnimo hostel. Mi smo, ko smo prevzeli zavod, je imel hostel okrog 2800 nočitev, trenutno jih beležimo, v letošnjem letu imeli okrog 5,5. Cilji so v letu 2018 za še kakih 1000 več. Seveda pa so pomembni tudi tisti dnevni gosti, ki nam hodijo. Tukaj pa je pri nam predvsem osredotočeno na to, da bomo razvili v letošnjem letu ta kolesarski del na poseki, ta poletni turizem, s tem pridobivali tudi kolesarje, ki so zmerno bolj pomembna panoga, sledili nekemu razvoju kolegov v regiji in se probali tudi z njimi čim več povezovati, njim priključiti na ta vlak nekako. Seveda pa dodati določen aspekt kulinarike, družine in tu pa seveda bo zelo pomembna tudi sama mestna tržnica in okoliški kmetje, ponudniki, kjer pa bomo tudi probali biti zelo aktivni. Ampak jaz bom tako rekel, ena pa pol in en zavod ne more skrbeti za vse, ali tu seveda poteka še maksimalne debate, v kako smeriti, kaj še nadgraditi, kaj jaz imam idej polno, seveda moramo jih pa uskladiti. No, seveda, lej, turizem je ena pomembna gospodarska panoga in vse bolj, bi rekel, vse bolj pomembna in seveda znoter, koliko je zaznati, vi vršite tudi vse te, bi rekel, nosilne prireditve, ste organizator tako, tistih ravenskih dnevov, potem ne vem, festival Solzic tudi v okviru vašega zavoda, skratka prižihovina, verjetno obiski pa tisto, tudi za to skrbite, pa bi morda ta del malo pojasnil, ali ste tu vi tudi v tem delu tega kulturnega turizma, če rečem obiskov na prižihovini festivala Solzic, pa bi rekel, ostalo pa smo itak rekli, da ste organizator. Tudi s tem imate kaj upravka ali? Ja, lejte, mi živimo oziroma mi delamo za to, da Ravne živijo maksimalno, kar se družabnega dela tiče. In mi skrbimo za čisto vse prireditve, ki v bistvu v občini Ravne nekako so, a ne tu recimo od Črne nedelje, pustovanja v Kotljah, 1. maja, kresovanja, ravenskih dnev. Razvili smo čisto nov projekt Poletje na Ravnah, ne, kjer tem turistom, ki so tu pri nas in vsem domačinom, ki ne grejo na dopust, nekako nudimo vsak vikend ali stand-up komedije ali koncerte in tako naprej. Skratka, to se je prijelo za zelo dobro in zelo pozitivno. In da ne nadaljujem, kaj vse počnemo, katere dogodke in se fokusiram na vaše vprašanje je, da z prižihovino in Solzicami imamo nek posreden odnos. Tukaj je tako, da sam festival Solzic izvaja društvo Solzice, kjer jim pač mi probamo pomagati s tistim tehničnim suportom, kar pač od nas zahtevajo. Seveda, gospa Renata Pica si želi, da bi tukaj bili še drugačni odnosi in še drugačne zadeve. Potem, če se dotaknem še same prižihovine, pa je v naših brošurah in vse posod in tudi jih nagovarjamo, vse goste, ki nekako prije, to se smatra predvsem med dnevne goste, da seveda si obiščejo. Obiščejo prižihovino. Smo pa
zaradi pobude nekako in gostov in domačinov nekako prestajili turistično-informacijski center v sam center mesta, ker se tu na SKD-ju nekako nismo mogli dogovoriti zaradi tega, ker so tu še dotrajani prostori in jih je treba še nekaj časa, da se bojo obnovili, smo se preselili v najemniške prostore na Partizansko ulico. Tu je naš cilj, da tudi samo Partizansko ulico nekako probamo malo oživiti, da smo zraven mestne tržnice, ki bo tudi v 2018 pomembna za nas, pomembna točka za nas. In nekako tu je zdaj spet tisti poudarek delovanja in tako naprej. Morda ena takšna misel. Dostopna cesta do Prižihovine je v zelo ali pa neuglednem stanju. No, veliko, če se tam premikaš ali kakorkoli, ali z vozilo, ali tisti sprihajalci seveda ne dobijo dobrega vtisa. Pa ste tukaj upozorili lokalno skupnost, da bi tu pristopili k sanaciji tiste ceste, dostopne do Prižihovine, mislimo, na relaciji Šrotnek, Prižihovina. No, tu priznam, da mi nismo se s tem še kaj ukvarjali. Mi probamo pol bolj nekako nagovarjati naše goste k pohodništvu. To je tudi en izmed delov, kaj nagovarjamo, tako da to pa ne. Ja, sicer je dejansko infrastruktura cestna je v domeni občine, tako da to je jasno samo smisel. Naslednja stvar, ki je zopet v vašem nazivu, če tako rečem, je mladinska dejavnost. Ja. Zdaj pa morda to je manj znano, katere stvari in kaj se odvija znotraj vašega zavoda na tem področju mladih, mladinske dejavnosti, če se tako izrazim. Ja, tukaj je, bom jaz tako rekel, naše maksimalno sodelovanje naklonjeno mladinskemu zavodu Kompleks, na katerega smo seveda lahko ponosni, da ga imamo v občini Ravne. To je tudi zaradi tega naš privilegij, ker imamo tudi klub koroških študentov v Ravnah. In mi seveda izvajamo program, ki smo ga vdali na Urad za mladino. To so razne izobraževalne dejavnice, razne usmerjanja, razni drugi dogodki, takšni in drugačni za mladino. Večinoma pa delamo dogodke v sodelovanju z Koroškem kulturnem centru Kompleks. Skratka, tu z mladinskim svetom, ki ima te inicijativo Hočemo cesto, pa še ostale, to je samostojna organizacija, ni znoter zavoda. Ne, mladinsko inicijativo vodi Aljaž Vrhovnik. Ja. In oni so mladinski, znotraj mladinskega sveta Slovenije, tako po tisto okrilje spada. To je recimo, bi rekel, primerljiva institucija kot klub koroških študentov. Tako bi rekel. Naslednja zadeva, vi ste v bistvu v svojem programu itak rekel dobro sodelovanje z lokalno skupnostjo, z županom in prej ste tudi to zelo pozitivno oceno, to sodelovanje. Pa bi morda še en del predstavil, ker se vaš zavod financira tako s proračuna nekih sredstev pa pridobivate direktno na trgu. Kakšen je ta odnos? Se da tu veliko na neki splošni primerjalni oceno ja. Na to tem? Lete, mi smo v letu 2017 povečali prihodke iz 1.300.000 na 1.600.000. Tu ne drze točne bilance še nimam, ker še vedno določene podatke še obdelujemo. In moram reči, da smo tu nekje 45, 55, bolj proti 60 na račun tržne dejavnosti. Toliko ustvarimo nekako na trgu. Je pa dejstvo, da mi se maksimalno trudimo, da ne pozabimo, da je javno tisto, ki je na nek način tudi glavno. ampak če nekako moraš dokapitalizirati manko, ki ga ustvarja to javno, pač se moraš truditi na trgu, ne seveda. In zato smo mi tako aktivni na samem trgu. Je pa treba tole tudi podariti, da smo bili v 2017 pridni, kar se razpisu tiče. Pridobili smo razpis LAS, lokalne akcijske skupine za izgradnjo kolesarskih poti na poseki in pa
eno zaposlitev, ki bo seveda to potem začela tržiti in tu imamo spet pomoč na področju turizma. Pridobili smo tudi fundacijo za šport, tu še zdaj gledamo, kaj bomo naredili, bomo tisto več namensko zgradbo zgradili na poseki ali ne. Tu seveda še tehtamo glede na proračun in kako bi mogli določena sredstva razdeliti. Pridobivamo sredstva iz gospodarstva, pridobivamo sredstva strani šolskega centra, si skos malo pomagamo. Skratka, tu je veliko sodelovanje in edino tako, to je pravilno. No, to je sigurno pohvalno. Omenili ste že, bi rekel, tako gospodarstvo kot šolski center, ki sta pomembna seveda tudi pri raznih vaših aktivnostih pa dejavnostih posredno ali pa indirektno ali pa direktno, v bistvu tudi s tem, da zaposleni koristijo vaše objekte pa in tako naprej, skratka. Je pa morda še eno vprašanje, ki je tako bolj obče splošno. Vedno je bilo govora v tem smislu, da bi pač bilo treba razširiti, da ta zavod ne bi bil samo domena občine Ravna Koroške, ampak da bi ga za svojega vzeli tudi v sosednjih občinah, pa ne samo tako, da bi ga koristili, ampak da bi tudi kaj sofinancirali. Pa je kaj, ste upravili kaj pogovorov, pa je kaj na tem, je tukaj za pričakovati, da se bojo stvari popravile v to smer? No, jaz teh pogovorov še nisem imel. Je pa, če gledamo zgodovinsko gledano, da sta ta zavod ustvarila občina Prevalja in občina Ravne, ki takrat kot neka skupna entiteta, bi bilo smiselno iti v tej pogovore. Zdaj seveda, tu je treba prediskutirati, predvsem tisto, kaj je tisto skupno, kaj bi bilo dobro, da bi nekako eni ali drugi financirali. Priznam, da v tej prvi fazi, v tej prvi štirih letih se niti tega nisem nadejal, niti tega si nisem zastavil, bi bilo pa smiselno o tem razmišljati v prihodnje. Takrat morda zdaj v zaključku najnega pogovora bi še vprašal, vi ste takrat ob sprejemu te funkcije nastopil direktorja, rekel, vesel bom šele takrat, ko bom pogledal nazaj in ocenil, da se zadeve uspešno razvijajo, če tako poenostavim. Tako. Kakšna je vaša ocena zdaj v tem trenutku dveletnega obdobja? Jaz bom tako rekel, da če zdaj pogledam nazaj, sem zelo zadovoljen. Je pa za narediti še veliko. Predvsem sem zadovoljen, ker dobivam pozitivna mnenja strani lokalne, strani, bom tako rekel, strani ljudi. Zavod dela za ljudi. Zavod ne dela za mene, zavod dela za ljudi. Seveda dela za določene športne kolektive, za določene tako in drugače. Ampak v osnovi delamo za ljudi in ljudje so izredno zadovoljni. Ne samo Ravnčani, tudi Prevaljčani. Seveda, kot sem že prej omenil, jaz sem zelo, zelo vesel vsake pozitivne kritike, ki pride. Imamo še veliko idej, imamo še veliko kaj za postoriti. Ampak če vi, recimo, se danes pripeljete na DTK, pa se spomnite, kako je bilo dve leti nazaj, pa če pogledate danes, če smo odkrita, ste tudi mi videli razliko. Ne? Ja, in to je najbolj pomembno in ljudje so na našem prvem mestu in to je to. Ja, z željo, da vam bi zadeve še naprej tako uspevale, kot zdaj v tem minulem dvoletnem obdobju, bi končal najin pogovor in seveda, spoštovane gledalke in gledalci, vam pa hvala za pozornost in nasvidenje.